Hvaljen Jezus, nadaljujemo z našimi razlagami branji členov Tomaževe teološke sume. Ostali smo torej pri sedmem vprašanju, ki obravnava Božjo neskončnost. In smo obravnavali prvi člen, ne, kjer ravno torej, na naslov Ali je Bog neskončen? Seveda sveti Tomaž ugotovi, da Bog je neskončen. Današnji člen, s katerim se bomo torej zdaj ukvarjali, drugi člen, pa nosi naslov, ali je lahko poleg Boga še kaj, kar je neskončno po bistvu. Torej, ali je še kaj neskončnega po bistvu, poleg Boga. Odgovor bo seveda ne, ne, ampak oglejmo si torej, kako tudi Tomaž to razvije. Torej, najprej ugovori, torej zdi se, da bi lahko bilo še kaj neskončnega po bistvu, poleg Boga. Saj, prvič. Zmožnost nečesa je sorazmerna z njegovim bistvom. Bistvo je torej tisto, ki določa, kakšne zmožnosti imamo, ne bi lahko rekli. Človeško bistvo, da smo razumni, določa, da imamo zmožnost razuma, svobodne volje in tako naprej. Zmožnost, torej bistvo psa, seveda ti dve zmožnosti izključuje, naprimer, ne. Ok, berem dalje. Če je torej Božje bistvo neskončno, mora biti tudi njegova zmožnost neskončna. Zato pa lahko proizvede neskončen učinek, saj se veliko zmožnosti spoznava po učinku. Zdaj, če ima neko zmožnost, seveda ima nek dejanje, ne? Torej ima nek učinek in torej se zmožnost odraža v učinku. Če ta zmožnost neskončna, bi moral biti tudi učinek neskončen. In torej to pomeni, da ni samo Bog neskončen, ampak je tudi po bistvu, ne, ampak tudi pravzaprav stvarstvo bi moralo biti neskončno, torej to, kar je Božji učinek. Tako se zdi, ne? Torej prvi ugovor je bil to. Drugi ugovor, kar ima neskončno zmožnost, ima neskončno bistvo. Vendar stvarjeni um ima neskončno zmožnost, saj dojema splošnost, ki se lahko nanaša na neskončno posamičnih biti. Torej je vsaka ustvarjena umska podstat neskončna. Ne vem, če je potrebno razlagati, ne, ampak glavnem, ja, torej naš um ima neko neskončno zmožnost, ker spoznava neke splošne pojme, ne, ti splošni pojmi se lahko nanašajo na neskončno mnogo različnih primerkov, ne, tiste vrste, recimo, ne vem, da je splošni pojem človek, recimo, ne, se lahko v principu to nanaša na neskončno različnih posameznih ljudi, ali pa da če je ta splošni pojem, ne vem, trikotnik, lahko se nanaša na neskončno različnih pravokotnih, pač kakšnikoli že trikotnikov. Torej, je tudi umska zmožnost neskončna. In torej umska podstat, ki je nosilec te zmožnosti, mora biti tudi neskončna, tako. Torej, drugi ugovor, tretji ugovor, prvotna tvar je nekaj drugega od Boga, kot je bilo rečeno, prvotna tvar, torej tista tvar, ki je noben lik ne oblikuje in ki je nekako v osnovi tvarnega sveta, ne. Materija prima. Kot je bilo že rečeno, torej v tretjem vprašanju, osmi člen. Vendar prvotna tvar je neskončna, torej je še nekaj neskončnega poleg Boga. Bom videl, zakaj. In da smo že zadnjič o tem govorili, torej po Aristotelu, ne, je k tvari sodi neka neskončnost, ker je ta tvar, pravzaprav iz nje lahko nastane neskončno različnih stvari, ne, torej če damo tej tvari ta lik, pač nastane tista stvar, če dodamo tej tvari oni lik, nastane tista druga stvar in tako naprej, neskončno v principu. To, da proti temu je, kar je, da kar je neskončno, ne more izvirati iz kakšnega počela, kakor pravi Aristotel. Se namreč, kar ni Bog, izhaja iz Boga kot iz prvega počela. Torej, nič, kar ni Bog, ne more biti neskončno. Skratka, kar je neskončno, ne more izvirati iz kakšnega počela. Ne, ker ravno, če bi neskončno izhajalo z enega počela, pomeni, da ne bi bilo neskončno, ampak bi bilo omejeno s tem počelom, ne, od katerega dalje imamo opravka s to neskončno stvarjo, samo pa ta stvar ne bila neskončna, ker bi imela, bi se nekako nekje rekli začela.
In vsekarni Bog je tako, da izhaja iz Boga kot prvega počela, kot vemo, torej nič ni neskončnega razen Boga. To je ta kratek proti ugovor, ne, ta toda proti, ki smo ga ravno kar prebrali. Torej, zdaj pa Tomažev odgovor, odgovarjam, pravi sveti Tomaž, da je lahko poleg Boga še kaj, kar je neskončno, a le pod določenim vidikom in ne po sebi. Če je namreč govor o neskončnosti, ki pritiče tvari, je očitno, da ima vse, kar je dejansko, kar je očitno, da ima vse, kar dejansko obstaja, določen lik in je zato tvar vselej omejena z likom. Ker pa vendar tvar, ki je določena z enim podstatnim likom, ostaja v možnosti glede več pritičnih likov, lahko rečemo, da kar je po sebi končno, je pod nekim vidikom neskončno, kakor je les končen po svojem liku, vendar pod določenim vidikom neskončen, ker je v zmožnosti glede neskončnih oblik. Torej iz lesa, ki ima sicer lik lesa, lahko naredimo neskončno različnih pritičnih, mislim, s tem, ko dodajamo neke pritične like, lahko naredimo neskončno mnogo različnih, neskončno mnogo različnih oblik lahko oblikujemo ta les, v takšen stol, v drugačen stol, v še drugačen stol, v takšno mizo, še drugačno mizo, še drugačno mizo in tako naprej, ne. Ni tu neke načelne omejitve in v tem smislu pod določenim vidikom in ne po sebi je kos lesa neskončen. Ampak samo pod določenim vidikom, torej ne v pravem pomenu besede, ne. Če pa je govor o neskončnosti, ki pritiče liku, je jasno, da tista bitja, katerih liki so v tvari, so po sebi končna in nikakor neskončna. Če bi pa bivali ustvarjeni liki, ki niso prejeti v tvari, pač pa obstajajo samostojno po sebi, kar nekateri pripisujejo angelom, bomo videli, da to med temi nekaterimi je tudi sveti Tomaž seveda, tu navaja že 50. vprašanje, 2. člen, bi bili ti liki pod določenim vidikom neskončni, saj niso omejeni in niti zoženi po kakšni tvari. Torej tvar zoži tudi lik, ne, je neskončna samo v tem smislu, torej da je lahko dodamo neskončno mnogo likov, ampak s tem, ko nek lik je sprejet v tvar, postane posamezen lik, postane lik samo tiste stvari s tisto tvarjo tam, recimo ta knjiga, ne, je s tem, ko prejme lik te knjige, lik te knjige je pač to besedilo, recimo, ne, to skratka ta oblika, ne, ki je zadana, ta struktura. Ko je ta struktura torej prejeta v ta dotičen papir, ta, ki ga imam zdaj konkretno v rokah, postane ta posamezna knjiga in torej ta struktura, ta vsebina, recimo, ki je v knjigi napisana, to besedilo, postane besedilo samo te knjige in ni več, ne more kot to besedilo te knjige se več prenesti na še neko drugo tvar, še neko drugo knjigo. Postane besedilo prav te knjige, natisnjeno prav na to knjigo, ne na kakšno drugo. In v tem smislu se potem torej lik te knjige zoži po tvari, na to konkretno tvar, na to posamezno knjigo. V tem smislu torej so liki, ki so vneseni v tvar, so zoženi, ne, so torej izgubijo na nekakšni neskončnosti, recimo, ki je lastna liku, o čemer smo že govorili, ne. Liki, ki obstajajo sami po sebi, ki se ne prejemajo, ki niso, ne obstajajo tako, da so vneseni v neko tvar. Torej samostojno obstoječi liki, to bi bili angeli, ne, so pa ohranijo pravzaprav tisto neskončnost lika, ki jo potem pri teh tvarnih likih, ki so vneseni v tvar, pač ko so vneseni v tvar, izgubijo to neskončnost, pa pri angelih, samostojno obstoječih likih, pa se to ne zgodi in torej ostanejo v tej svoji nekakšni neskončnosti.
Ker pa tak, berem dalje, ker pa tak samostojno obstoječi lik ima bit in ni svoja lastna bit, je njegova bit nujno prijeta in zožena v določeno naravo, zato pa ne more biti po sebi neskončen. Torej, kljub temu, da ti liki obstajajo sami po sebi in niso zoženi po tvari, pri angelih, ne, je pa vseeno neka zoženost v njih. Ne. Zoženost je v tem, da oni prejmejo bit, niso svoja lastna bit, svoja lastna bit je samo Bog, prejmejo svojo bit in to bit in se v tem smislu ta bit zoži glede na naravo, ki to bit prejema. Ne. Glede na naravo tega dotičnega angela, ne bo to nek nadangel, ne bo to pač ta nadangel, Gabriel, ali Mihael, ali Rafael, ne bo ta seraf, ali oni seraf, ta kerub, ali oni kerub, ne. Skratka, glede na naravo, bistvo tistega angela, se vseeno nekaj zoži, se zoži bit. Tega pa seveda pri Bogu ni, ker je Bog svoja lastna samostojno obstoječa bit. Zato je v bistvu samo Bog zares, ne, v pravem pomenu neskončen po svojem bistvu. Torej, ker ničesar ni v njem, kar bi karkoli zožalo, karkoli omejevalo. Ne. Ponavljam, v tvarnih bitjih je to, kar omejuje lik, tvar. Pri likih, ki obstajajo ločeno od tvari, je to, kar omejuje, ni tvar, ker tvari tam ni, ampak je narava, ki omejuje bit. Pri Bogu pa ni narave, ki bi omejevala bit, še manj tvari, ne, ampak je, ki bi omejevala lik, ampak je samo, je pravzaprav narava istovetna biti in istovetna liku, če hočemo, ne, tako da tu ni nobene omejitve, ampak je preprosta istovetnost. Odgovori na ugovore, glede prvega ugovora, spomnimo se, kaj je bilo že tam povedano, torej, zmožnost je sorazmerna z bistvom, če je Božje bistvo neskončno, zmožnost neskončno, torej bi moral biti tudi neskončen učinek, torej ni samo Bog neskončen, ampak tudi njegovi učinki ne bi bili neskončni. Glede prvega ugovora je treba torej reči, pravi sveti Tomaž, da je nasprotno pojmu proizvoda, da bi bilo bistvo take stvari njena bit, saj je samostojno obstoječa bit, ni ustvarjena bit. Zato je v nasprotju s pojmom proizvoda, da bi bil po sebi neskončen. Res je namreč, da ima Bog neskončno moč, pa vendar ne more narediti nečesa, kar ne bi bilo narejeno. Saj bi bilo to protislovno. In prav tako ne more proizvesti nečesa po sebi neskončnega. Skratka, drugače rečeno, kar je proizvedeno, prejme bit in ni svoja lastna bit. Prejme bit, zato ker to ravno pomeni, da je proizvedeno, seveda, najprej tega ni bilo in potem je, torej prejme bit. Torej, ne more biti nekaj po sebi neskončnega, ne, vsaj ta zoženost je v proizvodu, da se bit razlikuje od bistva, torej da je bit skrčena, zožena v tisto dano naravo, ki je ustvarjena. V tisto dano bistvo, ki je ustvarjeno. Ne bo to angelsko, ne bo to česarkoli pač ustvarjenega. In to pomeni, da je neka zoženost na delu in da ni tu neskončnosti. Ne? Glede drugega ugovora, drugi ugovor se je glasil, spomnimo se, kar ima neskončno zmožnost, ima neskončno bistvo, vendar ustvarjeni um ima neskončno zmožnost, torej da je tudi um neskončen, ker pojmuje splošne pojme, dojema splošne pojme, ki so neskončni, saj se lahko nanaša na neskončno mnogo različnih primerkov iz tega pojma. Ne? Glede drugega ugovora, torej treba reči, da to, da se zmožnost uma nanaša tako rekoč na neskončno biti, izhaja iz tega, da je um lik, ki ni v tvari, pač pa je ali povsem ločen, kakor so to angelske podstati, ali pa vsaj umska zmožnost, katere dej, ni dej nobenega organa telesa, ki je združen z umno dušo. Torej,
Ta neskončnost uma je neskončnost lika, ki ni prejet v tvari, v bistvu. Ne? To za angelski um je razumljivo, ne? Pač angeli se nimajo telesa. Za človeški um je to malo manj razumljivo, do tega seveda še pridemo. Tukaj vem, da nisem dodal nobene opombe. V glavnem, že po Aristotelu, ne, je naš um, zlasti ta dejavni del našega uma ali dejavni um, pravzaprav nekaj ločenega od telesa. Nekaj, kar biva samostojno, pa neodvisno od telesa, kar pa ne pomeni, da ni v neki povezavi s telesom, in sicer v podstatni celo povezavi, ne. Se pravi, da tvori te eno podstatno enotnost z telesom. In prav zaradi tega, ne, ker je naš dejavni um, torej ta, najvišji del naše spoznavne zmožnosti, pravzaprav nekaj ločenega od telesa, na neki način, ne, torej neodvisnega recimo od telesa, čeprav povezanega s telesom, prav zato je naša duša nesmrtna, ne, po svetem Tomažu. Torej to je bistveno povezano z dokazom za nesmrtnost naše duše. In zaradi tega, torej ker je ta naš um, tak na tvar neskrčen lik, podobno kot so angelske podstati, ne, zato so potem, v tem smislu je neskončen, ne, podobno kot torej liki, ki niso prejeti v tvar. Tako, to zaenkrat, ne, k tej problematiki se vrnemo kasneje, torej ko bomo prišli do vprašanja naših spoznavnih zmožnosti, torej še čez kar nekaj enih vprašanj. Tu se bo seveda odprlo potem vprašanje, ki je mučilo v bistvu že arabske filozofe zlasti, ne, in potem še marsikoga na zahodu. Kako je zdaj s tem, ne, da če je naš um ločen od telesa, ali kako pol lahko tvori eno in isto podstat s telesom, ne? Če je naš um kot neke vrste angelska na neke vrste angelski um, kako da je potem, torej ločen od tvari, kako da je potem tvori neko podstatno enotnost, neko stvarno, bi rekli, enotnost, z, no, stvarno je mogoče malo prehudo, ampak vsekakor podstatno enotnost s telesom. Torej k temu se še vrnemo kasneje, sveti Tomaž seveda ve, torej razreši ta problem, ne, ni pa ravno to zelo enostavno rešljiv problem. Tako da k temu še pridemo, ne. Glede tretji ugovor se je glasil, torej prvotna tvar je nekaj drugega od Boga, kot je bilo rečeno, vendar pa prvotna tvar je neskončna, ne, torej ta neskončnost stvari, o kateri smo že govorili, ki lahko prejme pač neskončno različnih likov, torej še nekaj neskončnega poleg Boga. Glede tretjega ugovora je treba reči, da prvotna tvar ne obstaja v stvarnosti po sebi, saj ni bitje v ideju, pač pa zgolj v možnosti. Zato pa je bolj nekaj soustvarjenega, kot pa ustvarjenega. Kljub temu pa ni prvotna tvar neskončna po sebi, niti glede na možnost, pač pa je neskončna le pod nekim vidikom, saj je njena možnost omejena na prejemanje naravnih likov. To pomeni, pravzaprav, da prvič se prvotna tvar neskončnost, če že lahko pripišemo neko neskončnost prvotni tvari, je to neka neskončnost, da tvar ni neko samostojno bitje, ki bi bilo neskončno, za razliko seveda od Boga, ampak samo v navezavi na prejemanje likov, torej prvotna tvar niti ne more obstajati sama na sebi, ne, je torej bolj kot neke vrste hipoteza, ne, kako naj bi rekel, torej kot nekaj, nek bolj ko ne pojmovno obstoječ pojem, ne, skratka, neka abstrakcija, ne, iz katere potem lahko mi razumemo, kaj se v resnici dogaja, torej ima neko stvarnost seveda, ne, ampak ne stvarnost, ki bi jo tako, da bi jo omogočala, da obstaja dejansko samostojno sama po sebi, ne.
In to se ja razlikuje od Boga. To je ta neskončnost koji pripada tvari, ni neskončnost samostojno obstoječega bitja. To je ni nekaj ustvarjenega, ampak so ustvarjenega, kot pravi tukaj sveti Tomaš. In kljub temu pa ni prvotna tvar neskončna po sebi, niti glede na možnost, pač pa je neskončna le pod nekim vidikom. Torej, niti glede na možnost, pač pa le pod nekim vidikom. Zakaj? Ker je njena možnost vendarle omejena. Torej, ni njena možnost prejemanja likov, tudi ta možnost ni neskončna, ampak je omejena na prejemanje naravnih likov, se pravi tistih likov, ki tvorijo stvarjo tvarne podstati. Torej, ne more prejeti kakršenkoli lik. Ne more prejeti lik angela, še manj lik Boga. Torej, lahko prejme samo neke naravne like, tvar, ki pripadajo k tvarnim podstatim. Tako, toliko torej o tem drugem členu. Prihodnič preidemo k tretjemu, torej, ki se glasi, ali je lahko v Deju kaj neskončno velikega. Evo, to bo tudi zanimivo vprašanje iz tega matematičnega vidika, ker bomo se srečali torej s pojmi dejanske in možne neskončnosti, ki so pomembni tudi za matematiko, torej neskončnostjo imamo tako v običajnem življenju, v glavnem opravka preko v šoli, recimo preko matematike, tako da bo naslednji člen tudi z tega vidika zanimiv. Toliko torej za danes in se vidimo prihodnič. Hvala Jezus.